Danes v Pomurskem dnevniku poročamo o tem, kako je živeti v popolni temi. V medobčinskem društvu slepih in slabovidnih Murska Sobota opozarjajo, da slepi še vedno pri vsakodnevnih opravilih premalo uporabljajo belo palico. V dnevniku pa danes še o družabnem dogodku Bukemon, ki ga pripravlja Soboška gimnazija in o zagovornikih otrok, ki se te dni mudijo v Moravskih Toplicah. Sicer pa vas bomo povabili še k ogledu nedeljskega pogovora. Nasproti Marjana Dore bo tokrat sedela pevka Tanja Žagar. Bodite torej v naši družbi.